Poročilo, ne, ni poročil več, projekt je mimo. Zdaj, prvi test je bil narejen v sklopu projekta 365 na začetku, drugi je bil na sred in tretji je bil na konc tega projekta. Zdaj je mimo recimo 2-3 leta od te zadeve. In je bilo v bistvu, sem se spet testiral. Testiral sem se v bistvu že ne pol leta nazaj, ampak še nekak nisem imel časa narediti posnetka pa prečekirati zadeve. Ja, vem, slab izgovor, vem, priznam, ampak izgovor je, ne? Izgovor je. Ej, by the way, kje je zanimivo ga kdo opast, tako sam vprašam. Drevje cvete, sneg pada, marec je, nič stopin, januarja pa 20 stopin pa sonce. Ma kdo kak pomislek, da bi kaj mogoče kaj neštima tukaj? V glavnem pa imamo pa tukaj zdaj pa še eno drugo stvar. Še koronavirus je. Pa še potres je bil. Sami problemi. Določenih vaj nisem testiral zdaj. Brez veze sem izdel testirati neke zadeve, na katerih nisem izboljševal tehnike. Recimo primer. Skok v daljino, skok v višino in tako dalje. Brez veze, mislim, point bi bil to testirati, ker bi mi nekdo popravil tehniko. Ker bi rekel, to popravil, pa pa jaz popravil, pa pa imel smisel testirati. Zdaj, ko v bistvu nisem nič delal na izboljšavi tehnike, pa tudi na izboljšavi določenih vaj, zato sem v bistvu tiste atletske vaje spustil. Šprint, stopnjevalni tek, skok v daljino z mesta. No, sem pa šel Cooperja, in presenetljivo, dober rezultat, kar skoraj na istem smo bili. Druga stvar, powerlifting, se je občutno poslabšil, nič posebnega, mislim, vse se večje, pač ne treniraš, težke dvige z maksimumi, ne, pač se ti maksi poslabšajo, logično. Meni se je predvsem zdel, da mi je bolj mi je kondicija ostala, moč mi je pa padla, ampak mi je padla tako, recimo na sredino projekta, nekje tam, kaj sem bil na sred. Se pravi, nisem padel na najnižjo točko, tako ko je bilo testiranje pred začetkom, ampak recimo tam nek, kaj je bila sredina. Plavanje, podobna zgodba kot z atletiko. Enostavno, tehnike so ostale na istem nivoji, ali pa, ker jih nisem popravljal, so se mogoče celo malenkost poslabšale. No, dodal sem večjo dolžino, 200 metrov. Nekle se pa zdaj že pokaže malenkost vzdržljivosti. Ne. Tukaj je pa zdaj že ni več sam ti šprint, mahi na polno na drugo stran, ampak moraš že na drugo stran, nazaj, še enkrat, ja, še enkrat nazaj. Ne. To je pa že, se pravim, res je tukaj pa že malo bolj vzdržljivost. No. Moraš že malo bolj taktično iti. Vela poveč je to, da sem dodal max pull-up, se pravi, koliko lahko največ obtežen naredim en vzgib. Isto velja za dips. Ok, pa so bile tukaj crossfit vaje, se pravi, recimo ena je bila 5 vzgibov, 10 sklec, 15 počepov. 20 minut delaš, koliko serij lahko narediš. Ker, moraš kar taktično se lotiti. Potem je bila tukaj recimo kombinacija žoga, si jo metil v steno, na določeno višino, 15 kilska žoga, 15 krat vržeš, takoj zatem 12 burpijo. 3 serije, v kolikem cajtu lahko narediš. Pol je bila 50, 40, 30, 20, 10, se pravi 50 poskokov s kolebnico, 50 trebušnjako, 40 poskokov s kolebnico, 40 trebušnjako, 30 poskokov s kolebnico, bla, bla, bla. In v kolikem cajtu lahko to narediš. Pol je bila, ok, pa smo šli spet nazaj na telo, se pravi brings ali up, brings ali down, sklece, se pravi na tako matko reče brings ali up, dvigneš, držiš, v bistvu skoraj bolj kot plank, no, brings ali down, spustiš, držiš. Ja, pa je bilo maksimalno število sklec, maksimalno število počepov, maksimalno število vzgibov, pa je bila še vesa na drugo, se pravi dvigneš, držiš, koliko sekund lahko držiš. To? Ja, stoja, ok, se pravi, koliko dolgo lahko se postaviš v stojo, koliko dolgo lahko hodiš po rokah ali pa držiš stojo na mestu. Mislim, da sem mešal na kombinacijo, da lahko hodiš po rokah, ker držati na mestu je težji, kot pa če se lahko v bistvu premikaš.
če bi na grobo povzel pa rekel, dej, zdaj pa povej, kaj je bilo boljš, kaj je bilo slabš. Realno je tako, valjda so se stvari poslabšale, ne? Mislim, tudi odkar sem začel hoditi v službo, je tako, pač moj life zgleda tako, služba, trening, trening, spad, služba, trening, trening, spad, služba, trening, spad, čaki, zdaj en dan imam pa lahko počitek, ok, počitek, tredi dan, pač isto, pač tako, pač ful je teži, ampak se pojavi še en problem, to pa je recimo, da se ne spočijem, pač včasih, pa ne delam fizično, ampak tako, ker nisem naspan, zgodil se je, prišel sem na gimnastiko, ok, to pa to bom delal, ok, prav te dve tehnike. Grem osnovne skoke, ker nisem se mogel skoncentrirati več, ker tako, ker nekaj sem delal. In tako, pa dej napni telo, pa dej udrin, nisem imel energije, nisem bil skoncentriran, ne vem, ne znam opisati teh občutkov, tako, čist, fucked up, ker nekaj, no. Na vladem hočem povedati to, da je zdaj kar malo teži, no, sploh napredovati, no, in... Dobro, pri teh stvarih seveda forma je padla, no druga stvar je, ok, poleg počitka in vsega tega je tudi pol prehrana, tudi to vela moment, tesno povezan s športom. Ful teži je, bom rekel, normalno zdravo jest, ker prej je bilo tako pač, da sem jedel večkrat po manj in ker sem pač bil lačen, sem si naredil. Nima več enakomerno sporejenih obrokov, pa tudi niso več toliko, bom rekel, zdravi, po optimalni, ki so bili prej, tako da tukaj je težava. In ja, ampak ok, zdaj tudi, če povzamem dobre stvari, no, lažje je tudi v bistvu se športno rekreirati, delati, graditi naprej, nov znanje pridobivati, ne, zdaj, ki imaš kak evro več na zalogi, ki prej, ampak za ceno pač tega, da pa pač nisi več toliko zelo top formi, ne, ker itak ne moreš biti, ne, ker dan imaš 24 ur, jaz sem si že, na list sem si napisal, ne, se, evo, bom pokazal, ne, dan imaš 24 ur, koliko ur sem jaz pač, v službi, ali pa zaradi službe odsoten, pa pa koliko ur mi ostane v razmerju z spanjem, ne, se pravi, če se odrečem, ne vem, eni uri spanja, dve uri spanja, mi ostane toliko ur za trening, če se odrečem, ne vem, eni uri treninga, dve uri treninga, mi ostane toliko za spanje, pač, tako časovno je dan moj natampiran do konca, tako res brutalno, ne, ker sem pač rekel, da v športu ne bom popustil, ker če tukaj enkrat popustim, pa rečem, no, zdaj pa ne bom več, ne da se mi, pol je nekaj fejs narobe z mano, pol je to treba takoj nekaj ukrepati, narediti in ne bomo tega dovolili, ne. No, ampak kakorkoli obrneš, lahko rečem, da je, lahko rečem, da so rezultati enaki kot na sredini projekta, se pravi, nekateri celo so enaki tisti na koncu, tako da recimo Kuperjev test pa te zadeve, tako da bom rekel, kondicija je še kar ostala, dobro, moč je recimo padla, dobro, ampak za to ceno sem se ponaučil nove tehnike, recimo zanimivo, začel sem trenirati kickboks, ful zanimiva stvar, ne, mogoče kdo misli, nasilje, tu se tepeš, je, ful brutalno, moraš taktično, instinkt, refleks, vzdržljivost, kondicija, motorika gibanja, vse moraš pilati v nulo, ne, tako da, kar zanimiv in zahteven šport, no. Tako da se v bistvu tehnično bi lahko rekel, da napreduje, no. Pa druga stvar je, težko je ves ta spektar vseh teh športov, ki sem jih počel vzdrževati, ne, ker to ni en šport, ne, to je bilo cel kup, ne, in tehnika, in zdaj se pravim, vse stvari se do ene točke so se med sabo ful podpirale, ampak pol v eni točki se pa začnejo stvari tepsi med sabo, ne. Ki sem popolj izpršil to problemo, kar pa, ko mi gre sneg v oči, ej, pa veter pa, jau. Pa dosto treniram v upu recimo, tam lahko tehnično ful bolj napreduješ, varnosti ful na visokem nivoju, da se, tudi pol hitro ugotoviš, da kje, da si včas pri kakej osnovi imaš šprico, ker se lotiš kakej bolj za J stvari, ne, pa ugotoviš pol, da ti ene stvari ne grejo, pa pol ugotoviš, da si že v osnovah v bistvu mečken zatejil, ne, mislim, nisi sploh jih delal, ne. Sonce hoče sijati, sam ne bo, težko bo, mogoče pa posi. V glavnem, to bi bilo to, če ima kdo na zalogi, na lagerju, še kako vajo ali za kako motorično sposobnost, karkoli, se priporočam, ne mi pošle, z veselom bi dodal še kako zadevo zram. Kak komentar, kritika, na obstoječ kartonček se tudi priporočam, sem ga pripravljen še izboljševati.
če bo čez en let, če bo še kak, če bi bil kak kandidat, če bi se najdel, ki bi hotel to zram testirati, vljudno vabljen, ni treba celega, lahko tudi samo en delček, ne, tist, kar misli, da on rab, da bo njem koristil, ali pa kar bi ga zanimali, veselili, ne vem, sam atletski del, sam drug del, sam tret del, sam plavalni del, karkoli, come on, zakaj ne, why not, ne, I'm in the game, drugače pa ja, to bi bilo to, see ya on the next year, vlog, video, nekaj od tega. To je cvetje, leti po luftu ali snežinke, kaj pravimo? Ja, lahko bi bil cvetje, ne? Ja, lahko bi bile pa tudi snežinke, ne?